Cena in 20 i tupa še enkrat poezija. In takole je torej doskočil na Mont Everest smučarskih skokov, mi pa bomo sedaj z veseljem prisluhnili Robertu Hrgoti, ki je... Kot je Japonec, kaj ti? Timi Zajc je svetovni prvak! Veseli se Slovenija! Visoko na rameni, planica, nori, imamo svetovnega prvaka! Franci Petek je bil na veliki skakalnici svetovni prvak. Seveda, Rok Benković na manjši. Timi Zajc pa je naš junak planice. Sanje lahko živimo in seveda najbolj jih lahko živi Timi Zajc sam. Ja, to, kar je Timi danes demonstriral,